seznam igralcev ste videli že v ponedeljek, zdaj pa bo selektor povedal še kaj več o njem. Dobro dan, pozdravljeni. Kljub temu na začetku v imenu strokovnega vodstva, v imenu igralcev, zahvala na podpisu nove pogodbe opremljevalcu. Jaz upam, da bo uspešnejši, kot je bilo pred tem, kar se tiče rezultatov. Kar se pa tiče spiska, pa vsega tega, z današnjim popoldanskim treningom začenjamo priprave na tale ciklus v premierni nastopu Lige narodov skupina B. O moči nasprotnikov je, ni treba kaj dosti razpravljati. Štiri tekme, ki nas čakajo v ciklusu, so izziv za prav vsakega selektorja, ne samo zame, za ekipe po koncu sezone, ampak bistvo je, da se čim bolje pripravimo, da malo širši izbor igralcev kot običajno, kar je pa seveda posledica teh štirih tekem in konca sezone, prinese eno kvalitetno Slovenijo, eno kvalitetno Slovenijo, ki bo najprej razmišljala o sebi, ki jo potem razmišljala o Švedski, o Srbiji in Norveški, z neko primerno podporo v dveh domačih tekmah, ampak s to podporo je vedno tak, ne, najprej si jo mora zaslužiti z pristopom, z neko kvaliteto in potem krene tista pozitivna energija. V nekem razgovoru z fanti, ki so poklicani, je vse za zdaj jasno, da zaradi obveznosti klubskih Adam Čerin je v Splitu danes, Brekalo ima še termine, kar se tiče Norveške lige. Vse do zdaj se je neke probleme javo edino Andraž Šporar, ampak včerajšnji pregledi tu v Ljubljani so pokazali, da ni nič resnega in jaz sem prepričan, da bo že danes popoldan treniral. To je to za uvod, kar se tega tiče. Dobene spremembe ni v strokovnem štabu, tako da tudi kar se tega tiče, hvala na zaupanju nogometni zvezi. In pa, kar se je osebno pa, jaz komaj čakam, da zopet začnemo trenirati, da se zopet začne igrati, da se zopet začne kritizirati, hvaliti, tako kot je pač v nogometu običajno. Hvala lepa, gremo kar na vaša vprašanja. Roka in beseda, počakajte na mikrofon in... Selektor, dobro dan. Zdaj v dobrem tednu praktično se lahko zelo veliko zgradi, zelo veliko prižge, lahko pa tudi zelo malo ostane od celotnega leta. Je to ena dobra situacija v tem pogledu ali bi si želeli, da bi bila zadeva bolj razparcelirana, bolj razdrobljena? Dobro, o tem smo se že pogovarjali. Eno so neke želje, eno je nek običajen terminski plan, kot je bil do zdaj, drugo je pa to vse, kar se zdaj dogaja in se vleče že leto dve nazaj. Enostavno, ljudje, ki pač o tem odločajo, so primorani v nek strjen urnik, pred nami je svetovno prvenstvo, tudi v neobičajnem koledarju, tako da mislim, da je tu brez veze zdaj zgubljati energijo. To je, kar je, vsi ostali imajo iste probleme, nismo popolnoma nič, niti na boljšem, niti na slabšem. Lahko se pa seveda zgodi dosti pozitivnega. Jaz predvsem gledam v tej smeri. Izziv je apsolutno. Seveda, da Slovenija, nam je popolnoma jasno, kje mi kotiramo zdaj v tej skupini. Ne? Ampak to je samo izziv, to je samo motiv. Pogled, ne vem, na naslednjo veliko tekmovanje, jaz ne bi nič prehiteval. Meni je že takrat tista skupina C bila dosti velik izziv, pa je mogoče v nekaterem momentu malo pocenjen rezultat, pa tista zmaga pripeljala zdaj do tega, da zdaj pa imamo, da zdaj pa se bomo kosali z resnimi, z tistimi, ki nekaj pomenijo v evropskem prvenstvu, mogoče ne tista čista špica, ampak vse so to reprezentance, ki so eni na svetovnem prvenstvu, eni izpadali tik pred, z velikimi nogometnimi imeni, z največjimi zvezdniki evropskega in svetovnega nogometa. In jaz ne vem, kaj bi lahko bilo zdaj tu, pač tisto, ko pa začneš jamrati, joj, pa to je slabo, pa ono ni dobro, pa to. Ma, saj za mene osebno je to motiv, jaz hočem to prenesti tudi že nekaj časa na igralce, včasih uspe, včasih ne. Tako da, seveda so pa te štiri tekme, to pa je dejstvo, ne. Tu pa zdaj pravzaprav ne vemo, kje smo, saj
Sicer v nekem klubskem ritmu je to običajno za tiste na najvišjem nivoju. Mi smo imeli probleme, tu ne rabimo nič si zatiskati oči, že tretji tekmi v prejšnjih ciklusih, ne? Zdaj pa nas čakajo štiri. Izvor je takšen, da seveda lahko malo zarotiraš, mi smo tudi, mislim, da uspešno akcijo naredili v tretjem mesecu, tudi rezultatsko je bilo čisto to na neki solidni ravni, poskušali kar nekaj novih imen v neki novi postavitvi, v drugi postavitvi. In jaz sem vesel, da so to igralci sprejeli na en normalen način, da smo v določenih delih tekme tudi zelo dobro zgledali in prišli do tistega, kar me je že nekaj časa tlačilo, da smo raznovrstnejši, da lahko odgovorimo tudi med samo tekmo na nek drug način, ko zaidemo v probleme. Hvala, naslednje vprašanje, sekunda. Dajčemo večer. Gospod Kek, zanima me, kako lahko prestopni rok, ki se pričakuje, pač vpliva na vzdušje v reprezentanci in kako ste zadovoljni z sezonami reprezentantov? Od zadaj naprej. Ja, sezona je tako tako, ne, eni z dobrimi minutažami, tudi z dobrimi klubskimi rezultati, nekateri so opozorili absolutno nase, drugi malo manj, celo nekateri kar v nekaterih problemih, ki pa je lahko, kar se tega tiče, to je tudi kar sporočilo njim, zelo lepo rešijo za kvalitetnimi reprezentančnimi igrami. Že dosti krat se je ravno preko reprezentance prihajalo do nekih rešitev, ki so drugače malo težje. To je nivo, ki se gleda, to so reprezentance, nasprotniki, o katerih se govori, piše. Vsi tisti, ki so za to zaskrbljeni, bodo seveda gledali na vse to skupaj in dobre igre, pravi odnos, kvalitetne tekme, ti lahko omogočijo marsikaj. Tako da ja, da smo pa mi, Slovenija, bili leta nazaj, tudi z začetkom največjih uspehov, v kakšni idealni situaciji, to bi tega pa ni bilo nikoli. Nekateri so prihajali na zbore kot, ne vem, 25. ali pa 27. klubski zbor, pa so zadeve uspešno reševali. Da imamo takšen nabor kot nekatere druge države, tega nimamo, niti ga ne bomo nikoli imeli, to je brez veze, o tem tudi razpravljati. V dogovoru z selektorjem U21 je kot, ne bom rekel četrti vratar, ampak kot vratarsko rešitev tudi mladi Turk, ki, če bo šlo vse nekje normalno, bo brano dve tekmi za mlajšo reprezentanco oziroma za reprezentanco do U21 v terminih, ki jih ima mlada reprezentanca za nami. Če bo seveda se karkoli zgodilo, ker tu so kartoni, poškodbe, tudi nezadovoljiva forma po neki pauzi, ki jo imajo nekateri, bomo povlekli pač iz mlade reprezentance, kar je tudi nekaj pričakovanega, ker po plažah, ko so se pač zdaj ostali razbežali, jih loviti ne mislim. Ne? Ampak zopet vse isto, kar o čem smo že govorili in vse isto, kar razpredajo tudi ostali selektori. Še kaj? Hvala. Naslednje vprašanje. Gospod selektor, kakšen je bil dogovor z Jojotom? Kaj sta se pogovorila, kaj sta se dogovorila, kakšen stanje je zdaj on in ga lahko pričakujemo v prihodnje in zakaj ga ni v tem trenutku, čeprav verjetno ta odgovor poznamo? Ja, če ga poznate, potem ne bom niti odgovarjal. Slišala sem se pred par dnevi, tako kot je bilo dogovorjeno. On je sicer bil v kadru Atalante, zakaj in na kakšen način ta minutaža ob koncu sezone, to ne grem, to je klubski problem, ampak zelo v redu je Jojo deloval. Jasno, da njegova niti forma, niti pripravljenost ni na nekem nivoju, ki ga zahtevajo te tekme in tukaj je bilo in z moje strani in z njegove strani pač jasno povedano, da ga na tem zboru ne bo. Z njegove strani ni bil doben ne za dalje in pravzaprav pogovor, kot je bil napovedan pred dvema, trema mesoma, sem pa vesel, ker vsaj deloval je ok in bil je skupaj z Ljubijankićem, tako da jaz upam, seveda, da bo ta njegova športna pot, nogometna pot šla dalje, tudi v teh dveh dresih. Prosim. Hvala. Naslednje vprašanje.
nekaj reprezentantov iz prve lige, mogoče komentar razpleta prvenstva, pa hkrati tudi pogled v evropsko poletje, glede na to, da se bo tudi klubska sezona za hitro nadaljevala po reprezentanci. Jo, imeli smo sezono, ki je, kar se tiče, to je zopet moj osebni pogled in ni kar kaj dosti vezano za pač to mojo funkcijo. Jaz sem vesel, da so mogli odgovorni ljudje čakati na polovici, pa se ni vedelo, na katero stran bo šel pokal. To se pravi, da je bilo do konca razborljivo, da je bilo napeto. Velik kompliment Kopru, ki je iz ekipe, ki je bila v nekem momentu, v narekovajih, mrtva že in izpadala, prišla do lovorike, kar se tiče pokala, popolnoma zasluženo in bila v igri do konca, kar se tiče prvenstva. Mislim, da je Maribor, oziroma da je ekipa, ki po 36 krogih zbere največ točk, zasluženo prvak. To je maraton, ki se ne igra na eno tekmo, na dve tekmi, ampak ki je posledica celoletnega uspešnega, bolj ali manj nekega nastopanja. Ekipe, ki so se vrstile v evropska tekmovanja, so se tja vrstile, mislim, da zasluženo in je to koncentracija kvalitete zdaj, ki imamo v slovenski ligi. Kar se pa tiče vedno znova in ponavljanja ta slovenske lige, ali je, ali imamo kvaliteto, mislim, da so že kar v zadnjem času nekaj igralcev pokazalo, ne samo z prisotnostjo, ampak tudi z minutažo, da lahko igrajo. In jaz tukaj res nimam dobenih problemov. In jasno je, da vse te klube, zdaj, normalno, da eni slavijo, eni so razočarani, eni bi iskali mogoče še kakšne rešitve, kje druge, ampak to je, kar se je zgodilo. Liga bi v določenih momentih si zaslužila več gledalcev, tudi na tem je treba delati, ne s prstom kazati samo na enega, ampak tudi sam moraš nekaj narediti, da to vse skupaj narediš in videli ste, kako dobro vse skupaj izgleda v enem dobrem ambijentu, ne vem, Ljudskega vrta, pa tudi Kopra, Murske Sobote in to vse skupaj, tako da so stvari, ki so dobre, malo še pa ogromno prostora, vse to je moje osebno mnenje in zelo hitro bodo evropske tekme pokazale, kam sodimo. Seveda je tu včasih potrebno tudi nekaj sreče, ampak Mura lani ni imela sreče. Mura je lani zmagala in prvo in tretjo, tisti, ki so bile pomembne, popolnoma zasluženo, potem pa začneš govoriti o imeni, kot so Tottenham in tako dalje. Ampak moraš do takrat nekaj narediti na igrišču, v pisarnah in jasno je, da ti igralci, ki so zdaj iz naše lige, imajo neko perspektivo, so neki nosilci neke kvalitete, lahko je bilo sigurno več, ampak to je vedno selektorova izbira in tu se nikoli ne bomo na čistem. Želim pa klubom seveda, da bi prišli v Evropi čim dalje. Saj potem, ko en klub igra v katerekoli evropskem tekmovanju v skupini, potem to nekaj pomeni za kompletno slovensko nogometno sceno. Ker ti si prisotno, o tebi govorijo, o tebi se piše. Da pa je to zdaj, na primer, že včerajšnji finale tretjega po rangu, če lahko tako rečem, tekmovanje, je pa pokazal, kakšen je to spektakl, kaj mislijo največja svetovna nogometna imena o tem in kakšne so njihove emocije. Tako da, jaz samo upam, seveda, da bo imeli malo sreče na naši klubi, da bodo se dobro pripravili, pogoje zdaj imamo v Sloveniji, tako da jaz s nestrpnostjo tudi pričakujem te evropske tekme, ker vem, kak je fajn, ko prideš nekam, vem tudi, kak je nerodno, ko zelo hitro, nepričakovano izpadeš, tako kot se je meni zgodilo takrat za Zimbrom. To je life, to je življenje. Hvala, še kakšno vprašanje za selektorja? Seveda. Se slišim. A ja, to mora iti za zapisnik. Oziroma, gremo najprej z Rokom, pa potem... Lepo zdrav, gospod selektor. Zanima me mogoče, kako to, da se niste tokrat odločili za vpoklic Žige Freliha, pa na seznamu se je pa znašel Igor Vekić, ki letos ni branil veliko. Ja, Frelih ima kar nekatere zdravstvene težave, ima na koncu. Jasno je tukaj, da pri Vekiću ni šlo v tisto pravo smer, tako kot je tudi on načrtoval z prestopom in je branil manj. Potem, ko je dobil priložnost, je zelo hitro zaradi kartona, zdaj na prezadnji tekmi, šel ven. Belec je za svojim kar nekim deležom
naredil skoraj da senzacijo ostanka v Ligi A. O prvem golmanu in našem kapetanu ne bom razpravljal danes. Je pa tukaj seveda en mladenič, ki me zanima. Mladenič, ki ni slučajno brano kar nekaj v eni ekipi, ki tudi pomeni v italijanskem nogometu kar nekaj in zaradi tega tudi ta poklic, kot sem že povedal v dogovoru z selektorjem U21. Upam pa, da bo Frelik čim prej rešil te probleme, ker je kar nekaj pokazal v portugalskem prvenstvu, ki pa je kar močna liga. Hvala, Andrej. Selektor eno morda malo bolj lahkotno. Če je prihajajoča noč, pa če bi Dallas še podaljšal svoje udejstvovanje v končnici, kakšna bodo NBA pravila ponočevanja na reprezentančnem zboru? Tu, kar se tiče kolesarjev, košarke, rokometašev, ne vem, da ne vem koga, ali tudi dame, ki pleza po stenah, ali pa zimski športov, tu pri meni ni limita. Tu si vsak, naj vsak zame dovolj časa, da to pogleda in da uživa v uspehih, ko so seveda uspehi. Ja, kar se pa mene tiče, jaz bi pa res rada, da se tale serija nadaljuje in tudi, ker pač imam možnost to videti v živo, sem gledal kar nekaj teh tekem v končnici in to je seveda spektakl, to je svetovna zgodba, ki, če te zanima, poglej, če mislim, da lahko zelo hitro se nadoknadi mogoče kakje 2-3 ure spanja. Bi pa seveda želel, da je zopet Luka v glavni vlogi, ker na koncu po vseh teh letih, po vseh teh težkih momentih je fajn, ne, ko prečitaš, da je nekdo tam preko dal 42 ali pa 39 točk, da je pomembna oseba, da je oseba, o katerih z preseški govorijo največji športni strokovnjaki. Najlepša hvala. Hvala. Še imamo kakšno vprašanje za selektorja? Sicer hvala lepa, morda še samo omemba, kot smo že dejali pred dnevi, torej vstopnice za tekmo s Švedsko, kakor tudi za tekmo s Srbijo, so že v prodaji, cena je 20 evrov za odrasle, 15 za študente in dijake, za otroke do 14. leta pa 10 evrov v družinskem sektorju. To je to, zaključujemo torej današnjo novinarsko konferenco, vidimo se tisti, ki pridete danes tudi v Stožice na trening, sicer pa danes. Samo, kar se tiče glede treningov, danes, jutri in pa v soboto so treningi v Stožicah, od ponedeljka dalje je najverjetneje na Brdu in treningi so odprti, v najavi pa tudi dobite igralce, ki vas zanimajo, tako da preko Matjaža ste dobrodošli. Hvala lepa vsem.